Pregledna razstava Pogled 7, pogled na slovensko likovno umetnost doma in v zamejstvu s podnaslovom Popolnoma sveže je plod sodelovanja štirih regionalnih galerij, in sicer galerije Božidara Jakca iz Kostanjevice na Krki, ki je tudi nosilka in pobudnica tega projekta, Centra sodobnih umetnosti iz Celja, Koroške likovne galerije iz Slovenj Gradca in naše mestne galerije Nova Gorica. Takšna pregledna, regionalno zasnovana razstava nekako nam nudi možnost, da v posamezni regiji izberemo tiste najbolj perspektivne oziroma najbolj kakovostne umetnike, ki vsak na svoj način v svojem mediju delujejo znotraj širokega polja sodobnih vizualnih umetnosti, reflektirajo aktualna družbena vprašanja v najširšem smislu in nas tudi silijo k razmišljanju o vlogi sodobne umetnosti v družbi. Poleg tega so takšne razstave tudi priložnost za soočanje različnih umetniških praks in pristopov, za sodelovanje tako med umetniki in kustosi, kot tudi regionalnimi galerijami in na vse zadnje tudi nudijo nek vpogled v stanje, trenutno stanje na področju sodobne likovne umetnosti pri nas. Pripravi te razstave smo nekako sledili tistim izhodiščem, ki smo si jih zastavili pri snovanju projekta. In sicer vsaka kustosinja je dobila možnost, da k sodelovanju povabi največ 5 umetnikov s po enim delom. Moja naloga je bila izbrati umetnike iz primorske regije in tako sem v izbor vključila slikarja in slikarko iz Obale, Aleksija Kobala, predstavnika srednje generacije umetnikov, enega izmed najpomembnejših predstavnikov te generacije, ki ima za seboj že zelo bogat in raznolik slikarski opus, in predstavnico mlajše generacije slikark Iro Niero Marušič. Oba nekako druži to, da prisegata na klasičen slikarski medij in verjameta v sporočilnost in izpovedno moč slike, in to tudi v tem času, ko je pri nas še vedno večja naklonjenost do konceptualističnih in tehnološko podprtih umetniških praks. Iz goriškega konca pa se na razstavi predstavljajo 3 fotografi, in sicer že mednarodno uveljavljen fotograf Primož Bizjak, ki je za razstavo, ki je dal na ogled, lahko bi rekli, fotografsko skulpturo nekdanje železniške postaje v Madridu, kjer trenutno tudi Primož živi in ustvarja. Jernej Humar je drugi fotograf, ki se na razstavi predstavlja s črno-belo fotografijo iz serije Krog goric. In potem je tu še Kensuke Koike, japonski fotograf, ki pa že dlje časa živi in ustvarja na Goriškem. Pri njem pa je značilno to, da v spredje njegovega ustvarjanja v zadnjem času postavlja predvsem foto kolaž. In tudi na tej razstavi se predstavlja z enim takim delom. Na razstavi sodeluje 18 umetnikov praktično iz
cele Slovenije. Med njimi je tudi nagrajenka letošnje bienalne razstave Pogled 7, to pa je Sanela Jahić s svojo multimedijsko instalacijo Tempo Tempo. Tudi to je eden od ciljev kustosov, da ko se pač postavi razstava, izberemo eno delo, ki je pač po našem mnenju najboljše in ta umetnik ima potem možnost imeti tudi samostojno razstavo v galerijah, ki so sodelovali pri tem projektu.